Spoštovani gledalci, dobro večer v naslovišnji oddaji Infokus. Natanko 25 let mineva od začetka afere JBTZ. Afera JBTZ se je začela 31. maja 1988, ko so uslužbenci službe državne varnosti zaradi suma izdaje vojaške skrivnosti priprli takratnega sodelavca Mladina Janeza Janšo, vojaški varnostni organi pa pripadnika Jugoslovanske ljudske armade Ivana Borštnerja 4 dni pozneje, 4. julija 1988, pa so priprli še novinarja Mladine Tašića, Davida Tasića. Vojaški tužilec pa je kasneje obdolžil tudi tedanjega urednika Mladine Francija Zavrla. Zdaj, gost nocojšnja oddaja Infokus je publicist Igor Omerza, ki je bil v času afere JBTZ član kolegije odbora za varstvo človekovih pravic, pa ob današnji obletnici pa je predstavil tudi svojo novo knjigo Čas poprej in dnevi kasneje. Dobro večer, gospod Omerza. Dobro večer, lepo pozdravljeni. Zdaj, če se mogoče vrneva v tisti čas. V prvem delu knjige se vi posvečate predvsem temu, kako je nastal ta famozni beograjski štabni dokument. Mislim, če nam lahko mogoče malo več o tem poveste. Ja, ta dokument, zaradi katerega so zaprli, priprli Janšo, Borštnerja, Tasića in sodili tudi Zavrlu, je nastal, začetek ima v Beogradu, leta 87. decembra, 21. decembra je generalpolkovnik Svetozar Mirković podpisal ukaz za celotno Jugoslavijo, ki so ga potem poslali v vsa vojaška armadna območja oziroma armade takratne, na ozemlju takratne Jugoslavije, tudi v ljubljansko armado, četrto armado, kjer so ta dokument prilagodili specifiki tega področja, ker to je pokrivalo področje Slovenije, to ta deveta armada. No, ta dokument je potem dobil v roke tudi zastavnik Ivan Borštner, ki je delal v enem izmed oddelkov poveljstva in v njem je on razbral, da vojska se pripravlja za posege v civilno sfero. Zaradi tega se je odločil, da dokument fotokopira, je pa odrezal del prve strani in spustil zadnjo stran, tako da se ni videlo, kdo je dokument naredil, kdo ga je podpisal, kar je pa najbolj važno, ni se videlo, da je to tajni vojaški dokument. To se pravi, ta dokument je bil pravzaprav, vsebina tega dokumenta je bila poseg vojske v primeru nemiro oziroma kakšne poseg vojske v civilno sfero oziroma... No, tako je Borštner ta dokument videl. Jaz sem ta dokument takrat tudi videl, čez nekaj časa, ko ga je Zavrl prinesel na mikroado. Moram reči, da takrat, ko sem to bral, nisem znal niti razumel dobro dokumenta, ker je ogromno nekih vojaških izrazov, skrajšav in tako naprej. Zdaj, če ta dokument je prišel v bistvu v roke potem Zavrlo? Tako, no potem je pa... Kako je v bistvu, kakšen je pa pod tega dokumenta? Tako, ker je potem Borštner, ko je to fotokopiral, original je dal nazaj v spravi, nazaj v omaro, pri tem naredil veliko amatersko napako, ker ko je razpenjal dokument, da ga je fotokopiral, ko ga je spel spet skupaj, ga ni na istem mestu spel, so se luknjice poznale prejšnje in so ga tako hitro ujeli, potem ko so ugotovili, da je dokument... Se pravi, ko so primerjali dokumente... Tako je, so takoj videli, ker so šli... Ker ta dokument je bil poslan okoli 20 naslovov znotraj ljubljanskega armadnega območja. No, kakorkoli, ko je to Borštner ta dokument videl, se je odločil, da ga spravi javnost. Poznal je prej Davida Tasića, novinarja Mladine, in ga je konec januarja odnesel na Mladino, k Tasiću. Tasić ni dobro razumel, kaj piše v dokumentu in je poklical Zavrla. Zavrl je potem poklical še Boterja in Zavrlo se je tudi zdelo, da gre v tem dokumentu, če je bil tudi pohabljen, da tako reče, ni bil celovit, ne, ker ga je precej manjkalo, se mu je zdelo, da gre tle za posege vojske v civilno sfero. In je potem ta dokument v končni fazi on v Tasića vzel in ga je imel pri sebi v predalu. No, Franci Zavrl. Franci Zavrl. Potem je pa nekaj časa ta, rekel se, ta pot tega dokumenta končala. Vmes je imel Franci kot odgovorni urednik Mladine, takrat je Mladina iz tedna v teden napadala, bom rekel, politični in vojaški režim takratne, oziroma zdaj že propadle Jugoslavije, in tudi politični režim v Sloveniji, predvsem pa vojaški del. Takrat je ta spor z Mamulo. Takrat so napisali, je Gora Suhadolnik, sicer ni podpisal, napisal vodnik Mamulo Go Home, kjer ga je obtožil, da prodaja orožje Etiopiji. In potem so tudi začeli objavljati članke o mamilini vili v Opatiji,
ker je strahotno razbesnelo vojaško. Ki naj bi vojska gradila, vojaki. Tako, in da so nek vojak pri tem umrl in tako naprej. In to je strahotno razbesnilo vojaški vrh. Tako da so se začelo očitno pripravljati tudi na vojaški udar, poleg ostalih stvari, ki so se dogajale v Sloveniji oziroma Jugoslaviji. Ne. No, potem, ko je pa Narodna armija, to je, rekel, vojaški časopis, časopis politične uprave JLA, v Beogradu seveda, tednik politični, ko je objavil članek, kako mladina gradi vilu, ne, se pravi, ker je napadal na kontra članek, seveda PR članek, napadal mladino, gnusne laži so bile tam noter, je zavrnil poklical Janšo in je rekel, nekaj zanimivega imam, nekdo v vojaški uniformi prinesel. In je odšel k njemu in ta dokument predal. Jaz sem je takrat slučajno zraven, na mikroave prišel, mi da sem jaz Janšo, jaz sem bil direktor, on moj namestnik, sem imel skupaj sobo, to je bilo družbeno podjetje, da se razumemo, in je prišel, zavrli smo ta dokument, gledal, jaz moram reči, da nisem kaj posebnega noter videl, Janša ga je gledal, zdaj nas je bil Janša takrat vojaški ekspert, ker se ukvarja z vojaškimi zadevami, zaradi tega so ga že leta 1985 že prvi hotel zapreti. Kakorkoli smo to gledali, malo smo se bali, da je to neka provokacija, ne? Ni povedal točno, zavrl, kdo ga je prinesel. In potem je to Janša spravil. In potem smo, ne vem, Janša je to pokazal to še... To se pravi, dokument je, v bistvu, Borštner ga je vzel nekje januarja, ga je prinesel. Januarja, on ga... Stal je ta dokument do aprila nekje, v bistvu, pred... Ne, Janša je potem ta dokument... Daj je potem... Janša je nekje 15. marca, tam nekje je dobil dokument. Ne vem, noben se tega ne spomen, ampak glede na to, da je prinesel zavrl ta dokument v Narodni armiji z 10. marca. In ker zavrl prav, da ga je to zrevoltiralo, da je prišel k Janši, ker Narodna armija mogoče kakšen dan, dva potovala iz Beograda tako do Ljubljane takrat, ne, verjetno je potem tam nekje okoli 15. priletu v Bremza, smo mu rekli, zavrlo, ki vedno nekam hitel, smo rekli, malo bolj počasi odreagiraj, in je prinesel ta dokument. Potem ga Janša dal pogledati tudi Bavčarju, Korziki in Finku, ki so sodelovali z mikroado na projektu namiznega založništva, in dal je fotokopije, fotokopije je dal tudi Marko Tuhrenu, ki je takrat pomemben v Mirovniku, ki je bil pa tudi zaposlen na mikroadi. Ne. Tako je ta dokument nekako cirkuliral znotraj ovskega kroga in Udba je pa ugotovila, da ima Janša vojaški dokument. Prvič, iz prisluha telefonskega, ko je zavrl klic v Janšo, nekaj ti bom prinesel, neki vojak je to prinesel, in imeli so sodelavca v Janševi bližini. No, ja, to ne. Je zanimivo. In ta sodelavec, jaz ne moram reči, da je ta sodelavec, jaz vem, da je bil ta sodelavec v Janševi bližini, da je poročal o mirovnikih, da je poročal politični, da je vzpostavljal stik s politično emigracijo, recimo z Ljubotom Sircom in pa z Žebotom. Nimam dokaza, da je on tisti, ki je, ker je Frumman pravil v nekem intervjuju, da je in sodelovec povedal, da ima Janša neke vojaške ukaze. Ampak jaz sklepam iz nekaterih drugih tudi dokumentov, da gre verjetno, ker vem, da je obstajal ta Janičar, vem, da je to Janez Juvan, ne morem pa natančno dokazati, da je on tisti, ki Janši to povedal. Vem pa, da je bil sodelavec Udbe. Ja, to je ena najbolj v bistvu, intrigantnih zadev. Sigurno, najbolj zanimiva zadeva v celi knjige. Ja, to se pravi, Juvan je, oziroma ta Janičar, primerno ime, ne? Ja. Kodno, seveda. SDV je imel svojega človeka takrat. Tako je, in bil na vezi Frumna. In bil na vezi za to. Na vezi Frumna je bil. Ne? In Frumman prav, imeli smo sodelavce v bližini, jaz vem, da je bil Juvan Janši v bližini, ne morem pa točno reči, da je on Juvan tisti. Juvan je videl ta dokument ali je samo slišal, da ima dokument? Jaz, on ni bil iz drugih dokumentov se vidi, da je verjetno vedel za dokument. Ne? Nihče se natančno teh stvari ne spominja toliko let nazaj. Pa tudi takrat nismo bili upozorni toliko na ta dokument. Šele potem, ko so ga v javni preiskavi odkrili, smo videli, da je to za Udbo in za vojsko pomembna zadeva. Ne? Se ga je hotel celo, se je razmišljal, zavrl tudi, da bi ga mogoče objavil. Ne? Nismo mi vedeli, da to ni pisalo, da je vojaška tajna. Vedeli se pa je, da je nek vojaški ukaz. To se pravi... Po vsej verjetnosti je bil ta Juvan ali Janičar tisti, ja. Ki je povedal Udbi, da ima Janša neki vojaški ukaz. Ker so vedeli, da je zavrl rekel, da bo nekaj tega prinesel, so združili informacijo in so se potem odločili, da grejo to pogledati v tajni preiskavi. Zdaj nekaj tisti, ki pač malo poznamo še iz prejšnjega obdobja, ne? Zdaj več teorije, tudi ena teorija govori o tem, da naj bi
Podstavili ta dokument tudi Bošnjara, je to možno? Ni možno. Bošnjara je to naredil popolnoma samo inicijativno. Samo inicijativno. Gotovo. Vojska takrat ni imela, v bistvu, ni vedla na začetku. Ne, vojska je bila presenečena, ko jih je UDBA obvestila, zdaj je to zanimiva zadeva. UDBA je 27. aprila našla tajni dokument. Vojaškega značaja. To se pravi, oni so šli potem, če še pojasnimo, ja. Za tiste, oni, to se pravi, SDV je, oziroma služba državne varnosti, je šla preiskavo delati na mikroado. Je šla po noč, pol noči, do dveh so šli, udrli noter, seveda so imeli profesionalnega ključavničarja državnega vlomilca, so prišli not, prefotografirali to, našli to fotokopiji, dve strani fotokopije tega vojaškega dokumenta, to prefotografirali in potem odnesli nazaj na svoj sedež Ljubljanske UDBE. Se pravi, pustili so pa ta dokument noter. Ne? Seveda, oni so to poslikali in ga dali nazaj noter. Aha, tako da niste, ljudje, ki so bili v mikroadu, niso vedeli, da je bila po noči. Če bi to vedeli, bi ne, v tajni preiskavi dokument, ki ga najdeš, ga ne moreš uporabiti, od takrat ga nismo mogli uporabiti na sodišču. Oni so mogli v javni preiskavi ta dokument, zato so ga pustili noter. Se so šli petkrat v tajno preiskavo, da so se z neprestano videli, če ta dokument še noter. Se vsak dan bi ga lahko Janša nekam odnesel ali pa uničil. Ne? Se bi ga, če bi vedel, da je ta korpus delikti. Ne? No, ampak to sem hotel reči. 27. aprila tajna preiskava. Najde vojaški dokument, takoj se vidi, še jaz sem videl, da je vojaški dokument. UDBA takoj ve in tudi ve, da išče in ga je našla. In bi mogli takoj, ker je vojaška zadeva takoj obvestiti varnostno službo, oziroma, kot se imenuje, KOS, ne, Ljubljanskega armadnega obočja, ki ga je takrat vodil Boško Mutič, in bi mogli to takoj povedati. Ampak oni so čakali do 20. maja. Zakaj so čakali? Zato, ker se, po moje, mesec mi nimamo nobenih dokazov, ne, kaj so takrat počenjali UDBA in vemo, da so ga neprestano gledali, če še dokument v tajnih preiskav v mikroradi, kaj so takrat pravili, ne vemo, ampak mnenje, recimo, enega vojaškega, bivšega, zdaj, generala v pokoju, ki je dobro poznal zadeve, je mnenje tudi moje, da so se takrat odločali, kaj narediti, ali vojsko obvestiti in vojski potaknem ta proces in Janšo in se iznebiti Janše. Ker Janša je bil takrat zelo pomemben. On je že kandidaturo napovedal. On je napovedal kandidaturo za predsednika Socialistične mladine Slovenije in objavil program, v katerem je napovedal boj za oblast. Ker je bilo bogokletno takrat. Danes lahko vsak reče, grem se boriti za oblast. Takrat je bilo pa to rezervirano za partijo, za partijsko elito. In on je rekel, jaz bom naskakoval vašo oblast. To je bilo, in seveda, če bi on pa postal predsednik Socialistične mladine, bi pa celo po pravilnikih takratnih UDBA ga ne bi več smela spremljati. Ja, ker ona ga je spremljala. Mislim, teh, predsednikov družbeno-politične organizacije, sindikata, partije, SDL, borcev in mladine niso smeli spremljati. Niti poslušati. Nič, ne. Zdaj, kakšna je potem, kako je pa... Kakšna je vloga pravzaprav potem slovenske politike? Ne? Verjetno je služba državne varnosti obvestila v bistvu politični vrh. Jaz, Ertl je to javno to povedal v nekem intervju za Nedeljski dnevnik, je rekel, vse smo poročali slovenskemu vrhu, nismo pisno, smo ustno poročali, se pravi, da so bili takrat ustno obveščeni o tej zadevi, ker dokumentov v tem ni. Ker to je ena takih velkih polemik, ki se stalo... RTL to sam priznal in to javno napisano v intervju za Nedeljski dnevnik leta 96, ne? Tako da ne vem, zakaj... Da je v bistvu slovenski državni vrh tako je, da so ga vsem obveščali, da je vedel najbi dokumenta in da pač to je, so njegove, jaz si citiram te besede v moji knjigi. To se pravi, kaj se je pa dogajalo v bistvu v Beogradu v tistem obdobju potem? Ja, takrat je šlo pa... Stane Dolanci, Beograd, predsednik predsedstva, mislim. Podpredsednik predsedstva. 20. maja, 20. maja vojsko obvesti Dolanc o najdbi dokumenta. Pokliče Ilijo Čeraniča, šefa KOS-a, generalmajora Ilijo Čeraniča, šefa KOS-a v Beogradu, in mu reče, ali ste že najdli tiste, ki so vam ukradli dokument. In ta nič ne ve. Nič ne ve. Pokliče takoj Ljubljano Mutiča. Kaj se dogaja? Takoj odreagira. Mutič, Boško Mutič, nič ne ve. Pokliče Eržena. Pridi k meni in mu da informacije o tem. Se pravi, 20. maja je vojska obveščena. Seveda, takoj sprožil preiskavo, to je bilo v petek. Ja. Vmes je bil vikend, meni je general major pokoju Marjan Kranc povedal, da so hodili uzbuno narediti med vikendom, da bi prepeljali oficirje v kasarno, da bi lahko začeli pregledovati, od kje jim je to ušlo. Aha. Ker to, ko
ti vidiš, da ti nek tajni dokument uide, takoj odreagira varnostna služba. Jasne. No, zato se niso dočili, so pa v Bosni zjutraj v ponedeljek začeli s tajno preiskavo, seveda. In so po pol ure prišli do oddelka, kjer je delal Boštnar, so zahtevali fascikle s temi tajnimi ukazi in so takoj videli, da se ne poklapljajo tiste... Mislim, slovenska udba jim je dala ta kopijo tega dokumenta, ja, in so takoj lahko... Tako je, takoj mi je poslala kopijo tega dokumenta, oni se lahko primerjali ta dokument in dokument originalni, ki so, se je bilo več teh originalov po verstvu, pa mogoče še izven Ljubljane, ampak so po ure so najeli v tem oddelku... Kot je šel ta dokument ven? So videli, da je to v Borštnerjem fasciklu, ne? In so... Oni so to najprej sumili Tomislava Mesiča, ki je ta dokument naredil. To je bil pa Hrvat, polkovnik, ker je enkrat v eni družbi rekel, da mladina pravilne stvari odpira. In so ga malo imeli na sumu, da je mogoče pa on tisti, ki je to... Ki je bil vir mladina, v bistvu. Ki je to, ki je, da je preko... Niso še vedeli za mladino. Vedeli so, da je pri Janši. Najeli so pri Boštnerju. Niso povedali za mladino. Ne. Udba ni nikoli povedala, da je zavrl to prinesel k Janši. Udba je pa vedela, da je zavrl prinesel k Janši. Tako da je Udba veliko več vedela, kot je vojske povedala. Ampak je vojska pol preiskovalnem postopku, Aleksandar Vasiljevič, je to ugotovil ta pod dokumenta. Cel krog dokumenta. Ne. Zdaj, kako je pa potem, kako je pa prišlo potem do te aretacije? Bisto, kako so se začele aretacije? No, ko oni najdejo, da je to Boštnar odstojil, ko vojska to najde, naslednji dan prije ekipa Kosovcev iz Beograda in začne pripravljati teren, dogovarjati se za slovensko Udbo, ker so mogli istočasno oba aretirati, ne, jasno, da ne bi kdo... Boštnarja in Janšo. In Janšo. In, ker so, in, so hod, in so 30. maja načrtovali aretacijo. Ker so Mida pa takrat šla v Minhen zgodaj zjutraj. Mida so šla v Minhen službeno. So to predstavili na 31. maj, ko so se zvečer ponosov se vrnili. Vi ste se bistvo sicer z drugimi zadevami takrat ukvarjali. Vi ste prodajali računalnik. Ne, mi smo prodajali računalniško opremo. Računalniško opremo. Tako je. To se pravi programsko opremo. Programsko opremo, izobraževanje računalniško, pa razvijali smo projekt namiznega založništva, ne? Prvi v Jugoslaviji. In sta imela pač službeno pot, nista pa vedela, niti se sanjalo se on ni, da bo... Vredno se ne bi niti vrnila, ne vem, kaj... Če bi bil ostala v Nemčiji. Kaj bi naredila, ne? Ne vem, kako... Kje bi ostala, ampak ne. In potem so se... oni so se pa 30. maja dubili na Metelkovi, ja. Udbovci in pa Kosovci, in so se zmenili, kako bo cela stvar potekala. No in potem zjutraj pa zazvoni zvonc pri meni doma, pri Janezu zvonc in Janez je odpeljal na mikroado, mene odpeljal kot direktor, sem prisoten pri preiskavi, potem je javna preiskava in Isaljo zelo hiter potegne, Janšenga predala tiste dva fotokopije. Niso dolgo iskali. Ne, niso dolgo, so bili petkrat noter. So vedeli, kaj iščejo. Ja, seveda, ne. In potem še proforma neki vzamejo, ene par signal, ne, in potem... Tudi Kučanov magnetogram, ne, tist iz Beograda, ko je imel ta spopad s Kadivičem. In potem... No, kaj je vsebina tega? To je bilo danes tudi omenjeno pri tej predstavitvi. Kaj je vsebina tega magnetograma s Kadivičem? Vsebina je, magnetograma je, to je seja predsedstva partije, ja. Ki je bilo deklarirano kot državna tajnost. Te papiri so bili tajni in tam sta se udarila Kadivič in Kučan. Kadivič je Kučan učitu, da podpira, ker je vojska konca aprila vojaški svet objavil nek komunike, da za uredništvo nekdo stoji zadej za njimi. Mislim, so na slovensko, da imajo podporo, v bistvu, tako je, da, politika, da iz ozadja jih vodi slovenska politika. Kučan se je branil in tudi nazaj napadil. In je bilo to zanimiv dvoboj, ne, v katerem se je pokazala tudi razlika, ne, v konceptih. Kučan je bil sigurno bolj liberalen, pa tudi bolj decentralizirana Jugoslavija, ne. Seveda še vedno socialistična, še vedno vodilna vloga partije, Kadivič pa bil na ortodoksnih, centralističnih, bi rekel, pozicijah, ne, in je, ta spopad je bil, je danes en del tega, magnetograma, bi rekel, tega dvoboja objavljam. No in potem je pa Kučan ta svoj magnetogram, ki ga je ta del magnetograma, kjer se spopada s Kadivičem, je prinesel v Ljubljano in so ga tle kopirali in poslali po teh vodilnih ljudeh politike. Prišlo je tudi do Jožeta Smoleta, ker je delal Igor Bavčar. Igor Bavčar je dobil ta dokument. In ga je prestregel, ne. In potem je začel krožiti pa tudi po Ljubljani. Iz tega je potem Miheljak naredil članek Noč dolgih nožev. Ne? Iz tega članka? Iz tega magnetograma? Ne, ker včasih se je interpretiralo iz tega. Ne, iz tega magnetograma in je tudi, seveda, je bilo to izdaja državne tajnosti, ker so bili te partijske dokumenti. To je bilo pred ali po... To je bilo 8. maja. 8. maja. To je bilo pred javno preiskavo. To je bilo... Seveda, to je bilo
27. aprila tajna preiskava mikroade, 8. maja hoče Janša, Bavčar da Janši ta dokument, Janša ga da zavrlo ga da Miheljaku. Miheljak napiše ubijalski članek, ker citira najbolj sočne dele ne, tega dokumenta in seveda Udba, ki spremlja neprestano mladino v tiskarni, Fruman pokliče Zavrla, prav umaknite, zato se dobi 10 let zapora. In takrat ta članek Nož dolgih nožev, ki ga je napisal Miheljak, podpisan je bil Majda Vrhov. Ni šel v bistvu. Ni šel. Išel je pred par leti kot spominek, tako, jaz ga objavljam v knjigi. Zdaj, dobro, zdaj, če gremo, to se pravi, zjutraj je bila aretacija, v bistvu, kako je ne zjutraj, no. Po noči, no, v bistvu. Oni naredijo še eno tajno preiskavo 31. maja, po noči. Mi dva pridejo z Minhna 11. 12. po noč, utrujena, ne, in oni naredijo še eno tajno preiskavo, da vidijo, če je še tajni dokument notri, znotraj, ne, ker če ga ni, potem ni rezon, da delajo. Ja, je problem. Potem zjutraj, pač, kot sem rekel, pozvonijo par men, pozvonijo par Janši, še prej par Janši, pri Janši doma delajo hišno preiskavo, mene odpeljajo na mikroado, Janša je v tiskega trenutka že v rokah SDV-ja, ni pa še aretiran. Ampak je že, v bistvu, ni več svoboden, ne, mu če ne pustijo, da bi lahko samostojno nekam odšel. Gremo na javno preiskavo, pride, tudi snemajo to, kot sem rekel, Isarjevič to najde, še nekaj brklajo po mikroado ob 11. Jaz pokličem dve priči, ki morate biti javni preiskavi, Bavčeve Korziko, in potem ob 11. še nekaj 15 minut Fruman zaključi preiskavo, ker bi on, rekel, vodja operacije. Isarjevič pa on se videl, da bo ta celo zadev, ostalo so bili operativci, nek snemalec, ne vem še, kaj vse so drugi počenjali, zdaj ključavničare več niso imeli sabo, ker je bila javna preiskava, in Fruman prav Omerza in Janša na pogovore, ali nekaj podobnega, in naj odpeljajo. Potem nastane se zaznanita fotografija, ko Stojko slika, kako Janšo, malo manj znana, ko mene tudi peljajo, ne, to jaz tudi objavljam v knjigi, in potem jaz Janšo takrat zadnjič vidim, zadnjič, dokler ga nisem videl na sodišču, ko sem me klical na zaslišanje kot pričo, in mene zaslišujejo, nisem niti točno razumel, kaj od mene hočejo. Ne. Predvsem sem hotel, da povem, kdo je Janši dal dokument. Aha, jaz sem vedel, kdo ga je dal, ker sem bil zraven. Ne. Seveda nisem hotel povedati, sem se lagal, ne, da nimam pojma o tem, kdo mu ga je dal. In potem mene še nekaj časa sprašuje, ampak se mi zdi, da nisem imel kakšnega posebnega interesa. Ja, neki so čakali nek ukaz. Mene je vmes še celo Isajlovič, ko sem ga poznal prej iz mladinskih časov. Nisem vedel, da dela pri Udbi. Ne. Sem bil presrečen, ko je zjutraj stal pred vrati. Nisem vedel, kaj tam počenja. Tako je pozvonil in me pelil na mikroado, z nekimi avtomobili pa Udbovci noter. Ne. Me je pelil na kosilo v samostrečno restauracijo Maxi Marketa. Ne. Na udbovske stroške sem jedel, ampak nisem imel kakšnega posebnega apetita. Se pravi, je hotel najprej zvima. Ne, on je igral dobrega policaja. Ne. Rekel, daj povej, vse Janše mu ga tako izpustil, sam povej, ne, kdo mu je dal, pa mu Janšo spustil, ne, Janša, sej, ti si pameten človek, pa daj to, ne. Tako, ne. So v bistvu zelo prefinjene metode, so imeli. Ja, ampak jaz takrat sem že toliko filmov tudi videl, pa tudi sem vedel, da če povem, ne, kdo, da bo pa potem zavrl na srku, pa tudi krati še Janša, ne. Ja, kako je pa potem v bistvu zadeva šla naprej, ne, mislim, po tistem dnevu, to se pravi, če rečem, a dneve pozneje, kako je šlo te prvi, no, drugi. To je pa tretji potem izbruh, ne, rekel. To so pa se pravi, mislim, to je bil 31. je bila. 31. maja, Boršnerja tudi zjutraj aretirajo, oziroma ga aretirajo, seveda, Boršnerja že v Kasani aretirajo. Je Kos aretiral, v bistvu. Oziroma vojaška policija, no, policija ga poletira in potem ga peljajo še v Škofjo Loko, kjer je živel, še tam pregledajo, nazaj in tako v vojaški zapor. Janšo pa držijo še eno noč na Povšetovi in ga potem Službe državne varnosti, še vedno je v rokah službe državne varnosti. Ja, oni pravijo, da je v rokah, rekel, javne policije, ampak mi smo potem ugotovili, da je bila to državna varnost, ne, kakorkoli, je v Janša tam nekje v 16:30 31. maja aretiran, ne, in potem prespi na Povšetovi, potem ga pa transportira tudi na Metelkov vojaški zapor. Tam ga pa že čaka Ranič, preiskovalni sodnik, ki ga je pa že hotel zapreti leta 85 in si mane roke, tako piše Janša v svojih spominih. Dobro, jaz bi predlagam, da na tej točki zanimivo je, da nadaljujemo takoj po glasu.